Razstava Razširjeni vid prikazuje dele 20 slovenskih umetnikov in se ukvarja z dvomom, ki se pojavlja v polju interpretacije in zaznave. Pri tem pa sledi širokemu spektru različnih praks v zadnjih 50 letih. V zadnjih 50 letih, zaradi tega, ker lahko tudi v slovenskem prostoru beležimo uveljavljanje materialno naravnane umetnosti, ki pa z vpeljavo različnih svetlobno občutljivih elementov umetniško delo odpira v prostor in v srečanju z gledalcem izpostavlja njegove nematerialne dimenzije. Zaradi izbranega časovnega okvira v razstavnih prostorih sobivajo različne teme, številni koncepti, vsem pa je skupno zavedanje umetnosti kot izkušnje, ker se z oblikami, barvami, odsevi, gibanjem in zvoki vzpostavljajo kot prostorska in časovna situacija. In v to situacijo lahko človek, oziroma obiskovalec, gledalec, mentalno in fizično vstopa in se z deli srečuje na različne načine. Ponujajo različne zorne kote in z vsakim zornim kotom gledanja se spremeni tudi izkušnja dela. In čeprav bi se gledalec vračal vedno na isto točko ogleda, je vsakič dodatno informiran z prejšnjim izkustvom, ki uči spomin za oblikovanje novih vrednosti, novih pomenov, in ga v bistvu napotuje že k načinu naslednje interakcije z njim. Z aktivacijo telesa oziroma spodbujanjem k gibanju pa je nadalje izzvan, da se v igro odzivov vključi tudi s telesom, z drugimi čuti, na kar se nanaša tudi sam naslov razstave. Postavitev je zasnovana na dialoških razmerjih med deli. V desno sobo prvega nadstropja nas v razstavo uvedeta sliki Ota Rimerja. Z njima umetnik prenese komunikacijo z gledalcem na nematerialno raven svetlobe. Rdeča barva njunih robov in hrbta odseva okolico in kadar so takšne slikarske podobe osvetljene z dnevno svetlobo, se intenzivnost njihovega barvnega sevanja spreminja. Na ta način postanejo spremenljiva dela, ki se povezujejo s kozmosom in pa naravnim ciklom potovanja sonca. Rimelejev mentalni ambient se potem prevesi v ambient Vinka Tuška. Umetnika, ki mu je zelo ustrezala bela kocka, mogoče kot ostanek okvirja slike, iz katerega so njegovi ambienti tudi izšli. Za njegovo postavitev smo malo spustili strop in se tako poskušali približati pogojem prve predstavitve na razstavi Neokonstruktivisti v ateljeju Moderne galerije. Razstava je bila pa leta 1970. In tudi to delo je mogoče brati v kontekstu povezovanja z vesoljem, ne samo zaradi lebdečih na planete spominjajočih kroglastih oblik, ampak tudi zaradi nenehno spremenljivih odnosov med barvami, oblikami in pa prostorskimi vrednostmi, ki so neskončne kot vesolje. In če je komentar Vena Pilona ob odprtju omenjene razstave še lepše bi bile plastične, letel na PVC kot nov material, ki se je uveljavil v 60-ih letih preteklega stoletja, je tej porajajoči se estetiki brezhibne strojne izdelave sledil Danilo Jajčič. Umetnik v svojih delih uporabljal je takrat sodobna načela neokonstruktivističnih tendenc in pa geometrijske abstrakcije. In večina v 70-ih in 80-ih letih nastalih komponibilov je iz poliestra, ki je bil takrat nov material.
Ti komponibili so oblikovani po specifičnem vakumsko-toplotnem postopku na osnovi masivnih lesenih modulov in so lakirani z avtomobilskimi laki. Pri izdelavi teh modulov je uporabil javorjev les, ker ima najmanjšo razliko v trdoti med letno in zimsko rastjo. Komponibili v principu dopuščajo spreminjanje kompozicije in omogočajo tudi serijsko izdelavo. Delo Beti Bricelj tudi zaznamujejo princip konstrukcije, ki sledi mrežnemu sistemu, naklonjenost geometrijskim elementom in pa spremenljivost sestavnih delov, ki lahko ustvari brezmejno število oblik celote. Beti od samega začetka svoje slikarske poti izhaja iz mrežne osnove in je osredotočena na linijo, na obliko in na barvo. Na razstavi prikazuje serijo slik in pa sliko dvodimenzionalne kocke, kakršne so postale stalnica v njenem delu in jih izvede skoraj pri vsaki seriji. Postopek gradnje njenih del je konstruktivističen v načinu razmišljanja, v načinu sestavljanja, medtem ko sama izvedba je pa minimalistična. Svoja dela gradi na barvah, na črno-beli in na osnovnih barvah. Vsaka medsebojna zamenjava ali postavitev malih kvadratnih ploskov prinaša novo, drugačno celotno podobo. Minimalizem v barvi in pa ponavljanje osnovnega gradnika v tem nadaljujejo črne slike Sandija Červeka. Takšne slike je začel ustvarjati konec 80-ih let. In umetnik v iskanju najbolj učinkovitega efekta iluzije globine in pa gibanja ponavlja zareze lopatice v črno barvo in na ta način ustvarja armature, prek katerih kanalizira svetlobo in pogledu, ki se giblje, razkriva njihove spremenljive podobe. Prvo sobo zaključuje videoinštalacija Vadima Fiškina z na prazno steno projiciranimi vrati. Ta se nenehno odpirajo in zapirajo. Da vizualna izmenjava teme in svetlobo zapolnjenega prostora sproža razmislek o nasprotujočih si dimenzijah končnega in neskončnega, notranjosti in zunanjosti, fizičnega in nesnovnega in pa realnosti in iluzije. Predvsem pa o transformativni moči človeške domišljije. Razstava vodi po hodniku mimo drugih vrat. Gre za interaktivno delo Nike Špan, ki v galerijski prostor prenese banalno situacijo zvoka trkanja na vrata, s tem na humoren način vnese prekinitev v gledalčevo hojo in pa postavi pod vprašanj razmerje med vsakdanjim življenjem in umetnostjo. Z umetniškim delom, ki zareže v čas, se v polju fotografije ukvarja Peter Koštrun. Sama narava fotografije namreč ponuja iluzorno misel, da naj bi bila resničnost podobna tistemu, kar prikazuje, ampak čas nastanka fotografije ni čas njenega ogleda. Poleg tega pa umetnik konkretno prepoznavno podobo pokrajine prekrije z ročnim nanosom barve, skozi katero potem opazujemo motiv in s tem v delu vključi pomene onkraj tega, kar oko vidi. Rdeča barva ima pa številne konotacije. Prvenstveno jo lahko v kontekstu teh fotografij beremo v smislu vračanja v izvorno stanje, ne samo k naravi, ampak v čas nastanka fotografije, torej v temnico. Čipkasto prosojni deli Blaške Križan v drugi sobi istega nadstropja nadaljuje ta razstavo v smislu pomena geste roke. Umetnica jo je ustvarila z natančnimi in tesno nanizanimi zarezami v papir. Podobi gledalca izzivata v gibanju, z njegovim gibanjem pa migota tudi podoba. Ker sama svetloba prodira skozi zareze in na steni ustvarja sence.
Z njima umetnica kaže, da jo zanimajo ista vprašanja, kot so zanimala opartiste, torej kako neko površino dinamizirati. Na našo nezmožnost, da bi si sliko ogledali s klasičnim frontalnim pogledom, opozarjata tudi deli Ksenije Črče. Z uporabo transparentnih ali pa odbojnih materialov se upira reproduciranju in sodobnemu načinu ogledovanja umetniških del prek računalniških ekranov in pametnih telefonov. Ker te površine ustvarjajo svetlobne reflekse in spreminjajo našo izkušnjo glede na kot opazovanja, pa vzpostavlja tudi različne časovnosti dela. Izkušnjo časovne zanke, ki bi jo lahko opredelili kot občutek brezčasja, ponazarja nadalje objekt Dušana Fišerja. Struktura je iz lesenih lestev in nosi poloblo v obliki očesne leče. Pod njo lahko gledalec stopi in se, kot je značilno za okuluse v arhitekturi, zagleda v svetlobo. Medtem ko ima svetloba to banalno nalogo, da nam usvetljuje prostor in predmete v njem, je pri njem svetloba uporabljena ravno nasprotno, v bistvu, da razblini prostor, tako da ne vidimo več njegovih meja. Sobo sklene delo Sane Lejahič, deregulirana vizija. Gre za očala, ki imajo eno navadno in eno kalejdoskopsko lečo. Ob pogledu skoznje pomnožijo podobo evrskega kovanca in predstavljajo umetničen komentar na obsedeno z množenjem vrednosti, kar je dominantna zapoved poznega kapitalizma. Drugo nadstropje nas upelje delo pionirja računalniške umetnosti Edvarda Zajca. Zajc je začel uporabljati računalnike za ustvarjanje svojih del že konec 60-ih let. Leta 2014 pa je v sodelovanju s Kulturnim središčem evropskih vesoljskih tehnologij ustvaril spektralni modulator. To je projekt, ki si ga je zamislil že v 70-ih letih, ampak je postal izvedljiv šele 40 let kasneje. Gre za luminokinetično delo, ki prek računalniškega programa v svetlobo modulira glasbo na osnovi 5 tonov, pri čemer je vsak izmed njih zastopan in sinhroniziran z eno barvo. S pomočjo ekranov, na katerih se menjajo barvne vrednosti v obliki štirikotnikov in z njihovimi odsevi na steklih pa barva skupaj z zvokom stopi v prostor. Sledi 7 kiparskih objektov v pleksi steklu in neonu Dušana Tršarja s poudarjenim industrijskim značajem materiala predstavlja glasnika novih umetniških smernic 70-ih let. Same skulpture niso več odvisne od zunanjega vira osvetljevanja, ampak svetlobo v okvirjo in jo nosijo v sebi. Dela iz druge polovice desetletja pa so vedno bolj monokromna in s tem še bolj presevna. Na ta način tvorijo postopen prehod v predstavitev svetlobno dovzetih del Uršule Berlot. Njihov lasersko izrezan preplet oblik izhaja iz prostemu očesu skrite strukture materije, ki postane vidna zgolj prek tehnoloških posrednikov v obliki mikroskopskih povečav in pa programske opreme za vizualizacijo podatkov. Ker visijo stropa, gledalcu ponujajo sprehod okoli svojih spremenljivih odsevov in pa možnost, da se gledalčevo telo zlije z njihovimi koprenastimi sencami na tleh in na stenah. Na individualno naravo človeške zaznave opozarjajo tudi dela fotografa Deka. Gre za serijo 5 fotografij temnenja s postopnim prehodom iz svetlih na temno-sive odtenke. Z otegnitvijo podobe in zgodbe naslavlja domišljijo gledalca, da te namerno poudarjene
praznine zapolni z lastnimi projekcijami. In v procesu opazovanja preizprašuje to, kar vidimo, in podaja povratne informacije o tem, kdo smo. Ker stvari ne vidimo nikoli takšnih, kot so, ampak takšne, kot smo mi sami. In če umetnik z omenjeno serijo, na primeru nerazkrite vsebine dela, pokaže, kako nam ohaja njen pomen in zastavlja vprašanje, kako percipiramo svetlobo in temo, lahko čas štejemo za osnovno enoto subjektivnosti. Z izmuzljivo naravo vsakega trenutka v sedanjosti, ki je istočasno na horizontu prihodnosti in preteklosti, nas na prehodu obeh sob soočata rekonstruirana urna mehanizma Mete Grgurevič. In brez ključnih opornih točk v obliki številčnice ali pa kazalcev, deli postaneta zvočna inštrumenta, ki s tiktakanjem in zvonjenjem kažeta večne poizkuse človeka, da bi čas z merjenjem tudi obvladal. V drugi sobi se najprej srečamo z zvočno inštalacijo Marka Batiste, v kateri intermedijski umetnik povezuje ambientalni zvok z usmerjenim zvokom, ki prihaja iz številnih virov na visečem objektu. Da bi gledalec dobil celovito zvočno informacijo, mora postati aktivni sprejemnik in okoli njega zakrožiti. Krati obiskovalec svojim telesom kot pregrado v zvočnem valovanju tudi sam postaja del arhitekture prostorskega zvoka. Inštalacijo spremljajo tri zrcala z napisi razpršitev, upijanje in odboj. Ti fenomeni vplivajo na pojavnost zvoka v prostoru in v besedo prevajajo, kaj se zgodi z zvočnim valom pri njegovem trku ob prepreko. Sledi serija petih videov Vuka Čosiča, ki predstavlja prvo uresničitev gibljivih slik ASCII v polju umetnosti. Z njo umetnik prekinja samoumevno skladnost med podobo in tistim, kar je za njo. Dinamično sliko, ki je hkrati tudi abstraktni znak kode, uporabi zato, da razgali naravo novih medijev, ki so radikalno drugačni od analognih, in pa upozori na širšo zgodovino nastajanja podob, njihovih transferjev in pa zastarevanja medijev. Sobo zaključi slika Nejča Slaparja, ki na prvi pogled spominja na računalniško grafiko. Umetnik jo je izvedel v opartistični maniri v linijskem rastru z 2-milimetrskim rotringom in preprostimi pomagali, kot sta šablona in krivulnik. V času nastanka leta 1976 je bila največja dokumentirana risba v takratni Jugoslaviji, zato tudi ni bila velikokrat razstavljena. Izposodili smo si jo iz Muzeja Jugoslavije v Beogradu, kjer jo hranijo, ker jo je mesto Kranj kmalu po nastanku podarilo Titu. Razstava ponuja vpogled v osnovna vprašanja umetnosti, kaj je umetniško delo, kako se vzpostavlja in kako ga dojemamo in doživljamo. Predvsem zadnje, torej področje človeške imaginacije in telesnega doživljanja pa je tisto polje, ki nima meja in ga z besedami težko opredelimo. In vezano je na izkustva posameznika, ki se s podobami in zvoki srečuje od otroštva dalje. In vsak od nas ima svoj nabor izkušenj, podobe in zvoki pa tudi niso neki pasivni podatki, ki bi vstopali v našo zavest in sprožali vsakič enak učinek, kaj šele, da bi imeli enak učinek pri vseh ljudeh.